O prima. Poleg standardne opreme morate imeti tudi dobro potapljaško svetilko. Zato, da bomo lahko brali instrumente, morajo imeti fluorescenten ekran ali še bolje, pomožno lučko. Tako instrumente tudi lažje najdemo med potopom. Na nočnih potopih uporabljamo tudi individualne ali parne lučke. Ponekod so te lučke predpisane po lokalnih zakonih. Najbolj pogoste so kemične luči. To sta dve plastični cevki, ki vsebujeta dva kemična elementa, ki, ko prideta v stik eden z drugim, proizvedeta kemično reakcijo, ki povzroča svetlobo, ne pa tudi toplote. Kemične luči pritrdimo na opremo, tako da so jasno vidne med potopom. Dobijo se tudi v različnih barvah, tako da se lahko razlikujejo potapljači med seboj tudi na razdaljah. Najbolje je, da se pozanimate o lokalnih predpisih. Ponekod po svetu so kemične luči prepovedane za uporabo med potopom, saj njihove kemične sestavine lahko onesnažijo okolje. Iz tega razloga so v trgovinah na voljo majhne luči podobnih dimenzij, ki jih napajajo baterije. Pomaga lahko, če imate odsevnike na kompenzatorju plovnosti, saj boste tako dobro vidni pod vodo in na površju. Morali bi imeti tudi kakšno akustično napravo za uporabo na gladini. Ker je po temni težko komunicirati, uporabljajte fluorescentno potapljaško tablico. Tako boste lahko lažje komunicirali, ne da bi vas oslepila luč potapljača, ki bi vam rad nekaj povedal.